Še zadnje dejanje v letu 2017. Po odlični predstavi med tednom in več kot dostojnem slovesu od Lige prvakov je sedaj na sporedu še zadnjih 90 minut v ligi. Eden tistih, ki bo v tekmo krenil z dodatno energijo, bo tudi Gregor Bajde, ki je podaljšal svojo pogodbo do 2021. Hvaležen sem za zaupanje športnega direktorja, da mi je ponudil novo pogodbo in sem vesel, da sem jo podpisal. Odkar sem prišel v Maribor, sem naredil korak naprej v moji karieri. Bil sem prvak, bil sem pokalni prvak in na koncu sem uspel še igrati v Ligi prvakov, kar je najlepše. To so bile moje sanje, da se enkrat uresničijo. Ob podpisu pogodbe je športni direktor pohvalil vijolično dvajsetico za napredek v tej sezoni. Pred tekmo Sevijo ga je pohvalil tudi trener. Mislim, da sem našel to pravo formo. Škoda, da je lep konec sezone zdaj tega dela. Ampak sem vesel, da sem uspel prepričati trenerja kot športnega direktorja. To je zame samo motivacija za naprej, da bom še boljši. Z Gregorjem Bajdetom je povezana še ena zanimiva statistika v letošnji sezoni. Kadarkoli je začel v prvi postavi, je Maribor ostal neporažen. Mislim, da je to zelo lepo slišati in prav ponosen sem na to. Serijo želi nadaljevati tudi v dvoboju s sosedskim rivalom. Aluminij igra v Ljudskem vrtu zmeraj z dodatno motivacijo, tekme vedno neugodne. Aluminij je vedno proti nam težek nasprotnik, vedno se pokaže za enega trdega nasprotnika, tako da se bomo mi zbrali, bomo probali odigrati našo najboljšo tekmo in se posloviti za zmago za ta del in pričakujemo tudi podporo iz tribun, da nam bojo pomagali dati to energijo, ki mogoče nam malo fali zaradi utrujenosti. Ker gre za zadnjo tekmo pred premorom, je to tudi lepa priložnost, da se izkaže spoštovanje in z obiskom nagradi vse, kar je ekipa storila v tej sezoni. Po dolgem času pa je tekma v popoldanskem terminu. Maribor Aluminij, Ljudski vrt, nedelja, 5 pred 5 popoldne.